Živijo, moj imen je Nives, sem voditeljica skupinske vadbe in fitnessa in pripravila sem vam nekaj treningov z uporabo velike pilates žoge. Zakaj je ta pripomoček tako priljubljen? Predvsem zato, ker je zelo celovno dostopen, je priročen za uporabo doma in ponuja nešteto možnosti variacij vaj. Z pilates žogo lahko krepimo mišice na nogah, trebušne mišice, pravzaprav se lahko lotimo učvrščevanja celotnega telesa, izzove pa